Živijo tukaj med tehno zvezdja in ja, tole, kar sem vzel iz škatle, je novi Samsungov Galaxy S21 FE. Ta telefon smo seveda pričakovali že lansko leto, ampak pomankanje polprevodnikov in vse to ga je zakasnilo na letos. Je pa zdaj tukaj, tako da lahko kar kaj povemo o njem. Kot ste videli, je v škatli telefon in kabel. Ni napajalnika, to je zdaj že kar običajno pri dražjih telefonih, kaj moramo, pač tako se je industrija odločila očitno. Pa za začetek, da razjasnimo mogoče kakšne dvome ali karkoli, ima 6 GB delovnega pomnilnika in pa procesor je dejansko Snapdragon 888. To se pravi, ni kakšnega Exynosa tukaj, ampak je Qualcommov procesor, mogoče je tudi to malo podraži ta telefon. Zgleda dosti simpatično, manjši je od prejšnjega, to bom potem še malo pokazal v neposredni primerjavi, ker tamle zadaj čepi S20 FE. Kole stranice so kovinske matirane, zadnja stran je pa plastična. In to ne najbolj posrečeno plastična, ker recimo prejšen je dajal boljši vtis. Tukaj je malo več tega, ne vem, bom rekel, kakšen milimeter lufta, če rečem po domače, spode in ni najboljši občutek, ampak kar se pa tiče recimo barve pa tega, koliko bo telefon privlačil prstnih vtisov, pa to je pa kar v redu. Pa lepš so zdaj integrirali tale foto video modul. Čitalnik prstnih vtisov funkcionira zelo v redu. Zaslon je lep, kot smo navajeni pri Samsungovih, z osveževanjem 120 Hz. Tukaj je pač samo ta možnost hitro ali je pa običajno osveževanje. Ni tukaj kakšne tiste dinamike, vsaj ne obljubljajo sistem tukaj noter. No. Na telefonu je že Android 12 pa Samsungov One UI 4. No, če odkole pogledamo enega zraven drugega, vidimo, da je bil prejšnji je bil malo višji. Po svoje mi je tata nov, zaradi tega mi to bolj všeč. Enako je zgorej lukenca za fotoaparat. Vse pa razlikujete tukaj ob strani. Novi ima čez celotno debelino kovinsko aluminijasto, saj mislim, da je aluminijasto ogrodje. Pri starem je pa v bistvu šla ta zadnja stranica, to hrbtišče plastično, malo ukrivljeno noter v polovico praktično tega oboda. In pa tam je bil ta modul za fotoaparate za objektive čistko. Pač samostojen, tukaj je pa zdaj integriran oziroma tako, pač se naljuje do roba. Tako da to je razlika, pa pri prejšnjem je bil ta obod, to ogrodje je bilo svetleče, zdaj je pa matirano. Tako da nov telefon res deluje tako, lahek in tak. Edin ta plastična zadnja stranica mi ne daje najboljšega občutka. Ampak ja, nov telefon za moj okus deluje bolj simpatično. Malo je manjši in to je kar cool. In lahko se pogovarjamo o tem, ali je malo predrag ali ni, ampak je pa dejstvo, da v bistvu ponuja določene stvari, ki jih pri telefonih srednjega razreda, kot sem omenil v tistem videu pred koncem leta, pogrešamo, oziroma saj smo jih lansko leto pogrešali, ker vodoodporno ohišje ponuja brezžično polnjenje in pa pri tem foto-video sklopu je poleg glavnega in ultraširokokotnega objektiva, ki sta zdaj nekako običajna, še teleobjektiv. Trikratna optična povečava, kar zna prideti zelo prav, sicer samo 8 milijonov pik, kot je bilo že pri prejšnjem, sploh se mi zdi, da je ta celoten ta sklop kar identičen, kot je bil, samo pač izboljšano obdelovanje slike in to, ampak trikratna povečava je uporabna zadeva. In tudi všeč mi je, da Samsung tukaj ne obljublja česa, kar ta optika ne zagotavlja, to se pravi, imamo ultraširoko, pa potem običajno enkratno in trikratno povečavo. To je to. Ok, ob strani so potem še druge možnosti, ki so pač digitalne, ampak v osnovi ponuja zadeva to troje. Stvar se mi tudi zdi dobra za več predstavnost, ker sta poleg lepega zaslona tukaj še stereo zvočnika. To je to na hitro o tem Galaxy S21 FE. Simpatična zadeva, ne ponuja nekaj
blazno dolga. Tudi se mi zdi, da ne bo ponujala tako dobrega razmerja med ceno in kvaliteto kot tisti tamle v kotu S20 FE, ampak ok, še zmeraj lahko zanimiv za marsikakšnega uporabnika. Hvala za vse všečke, za komentarje, naročite se na kanal Tehno zveze, če se še niste, pa se gledamo.